Si preširen, je slovenski narod stoletja sanjal o svoji lastni državi, kjer bi živeli v edinosti, sreči in spravi. Svoje sanje o lastni državi smo si prisanjali. Toda desetletja kasneje smo se kot narod znašli pred hudo preizkušnjo in težkim vprašanjem. Ali bodo naše sanje trajale tudi v prihodnje? Ali bo naša domovina varna tudi za prihajajoče rodove? Slovenke in Slovenci si zaslužimo dostojno življenje v varni in mirni državi. Zaslužimo si vlado, ki bo storila vse in še več, da zavaruje interese naše domovine in naših ljudi. Ker vlada Mira Cerarja sprejema ukrepe, ki naši državi škodujejo, ne pa koristijo, in ki bodo imeli katastrofalne posledice za našo prihodnost, smo se danes zbrali na tem mirnem protestu. Od vlade Mira Cerarja zahtevamo, da na področju migrantske politike začne sprejemati ukrepe, ki bodo v korist slovenskega naroda, ki bodo pomagali preprečiti, da bi val nasilja, ki smo mu priča širom po Evropi, dosegel in prizadel tudi Slovenijo. Kajti gre za vprašanje naše varnosti in vprašanje obstoja naše domovine. V čas mi je, da lahko pred mikrofon povabim človeka, ki premore ogromno znanja z različnih področij. Človeka, ki ima izjemen analitičen pogled v probleme naše družbe in ki hkrati zna predlagati ideje in rešitve, ki stvari dejansko spreminjajo na boljše. Dvakratni minister, član številnih domačih in mednarodnih strokovnih združenj, vodja strokovnega sveta pri predsedniku Slovenske ljudske stranke, profesor dr. Andrej Umek. Ja, najlepša hvala za tak lep uvod. Drage zborovalke, dragi zborovalci, lep pozdrav in hvala, da ste prišli. Hvala, ker si prizadevate ustvariti lepši jutri, ne samo zase, temveč za vse Slovence in za bodoče generacije, za vso Slovenijo. V zadnjih letih se je na mejah Evrope zbral večmilijonski imigrantski val. Dober milijon jih je že bolj ilegalno kot legalno vstopilo v Evropsko unijo. Dodatni milijoni pa še čakajo, da jim bodo sledili. Ta imigrantski val ogroža vse članice Evropske unije, ene bolj, druge manj. Vsakomur je lahko jasno, da Evropska unija tako številčnega imigrantskega vala tudi pri najboljši volji ne more integrirati gospodarsko in kulturno. Če bo Evropa še naprej dopuščala neomejeno doseljevanje ljudi iz Bližnjega vzhoda in Severne Afrike, bo to pomenilo konec evropske družbe, kot so jo naši predniki gradili skozi stoletja družbe demokracije, spoštovanja človekovih pravic, pravne države, družbe ekonomskega, vsaj relativnega blagostanja. Vendar Slovenci, Slovenija in Evropska unija niso ogroženi le zaradi imigrantskega vala samega po sebi, temveč tudi zaradi neustreznega oziroma nezakonitega odziva evropskih vlad na ta val. Pri tem je odgovornost slovenske vlade za njeno nezakonito obravnavanje imigrantskega vala še posebej velika. Naša meja s Hrvaško predstavlja zunajno mejo šengenskega območja. Slovenska vlada torej ne nosi samo odgovornosti za Slovenijo, za nas same, temveč tudi za Evropsko unijo in njene integracije. Danes smo se tukaj zbrali, da bi jo na to opomnili. Slovenci se zavedamo, kateri dokumenti so potrebni za prestop zunanje šengenske meje. Še veliko bolj pa se bi tega morala zavedati vlada in njeni obmejni organi in ustrezno ravnati. Ravnati bi morali skladno s pozitivno slovensko in evropsko zakonodajo. Ta mora veljati za vse, za nas in za tujce.
kam nas bo pripeljala vlada, ki krši zakonodajo lastne države. Naši predniki so stoletja hrepeneli po neodvisni Sloveniji. Preživeli smo črna leta fašizma, nacizma in komunizma in hrepeneli po demokratični in pravni državi. SLS je od samih skromnih začetkov leta 1988 prizadevala za vzpostavitev neodvisne, demokratične in pravne države. Države utemeljene na evropskem humanizmu. In uspelo nam je, saj mislili smo tako in verjeli v to. SLS se tudi danes zavzema za demokratično in pravno državo, utemeljeno na evropskem humanizmu. Zato za nas to niso prazne besede. V takšni državi hočemo živeti in humanistična načela uresničevati v interesu tako sedanje, kot tudi bodočih generacij Slovencev. Sedanja begunska kriza ruši temelje pravne države. Slovensko vlado zato pozivamo, da preneha spodbujati destrukcijo slovenske demokracije in pravne države, ter da na slovensko-hrvaški meji dosledno uveljavi šengenski režim, torej zakonito stanje. Mejo torej lahko prestopajo samo osebe z veljavnimi in predpisanimi dokumenti. To ne pomeni hermetičnega zapiranja meje. Vsi prosilci za azil, ki so do njega resnično upravičeni, si lahko potrebne dokumente preskrbijo v državah na svoji poti od Turčije do Hrvaške. Slovenski zakoni so obvezujoči tudi za slovensko vlado. Pozivamo jo torej, da preneha z rušenjem osnovnih elementov Evropske unije, šengenskega režima, evra in skupnega evropskega tržišča. Ti so v življenjskem interesu Slovenije in Slovencov, zato jih moramo varovati. Kot največjo svetinjo našemu gospodarstvu zagotavljajo konkurenčnost, prebivalstvu pa zaželjeni življenjski standard. V Slovenski ljudski stranki ostajamo vesto zavezani našim vrednotam in zgodovinskemu cilju neodvisni, demokratični in razviti evropski Sloveniji. Slovenska vlada mora vzpostaviti na šengenski meji zakonito stanje. To od nje mi danes tukaj terjamo. Hvala lepa. Mladi so prihodnost vsake družbe. Polne dobrih idej in rešitev, a na žalost prevečkrat preslišani. Prav je, da se sliši njihov glas, njihov pogled na trenutno situacijo v Sloveniji, ki lahko drastično spremeni našo domovino. K besedi vabim podpredsednika nove generacije, podmladka Slovenske ljudske stranke, Danijela Valentineja. Najprej vsi lepo pozdravljeni. Lansko leto se je Slovenije v tujino izselilo 14 tisoč mladih. Daleč preveč si jih je vzelo življenje. Vse več je različnih zasvojenosti med mladimi. Osnovno šolci, ki učiteljici povedo, da se jim ne splača učiti, ker itak, da ne bodo dobili službe. Obupani, brez upanja, da bo njihova prihodnost svetla. To so mladi v Sloveniji leta 2016. Mladi predstavljajo upanje vsakega naroda. Toda obstoječa vladna garnitura, kakor da bi na to pozabljala. Na mesto vlaganja v študente, vlagajo v lastne žepe, sprejemajo ukrepe, ki mladim ne bodo narisali svetle prihodnosti. Vedno znova novi davki, nove globe, novi privilegi za vladno elito. Vedno novi ukrepi, ki uničujejo gospodarstvo in s tem delovna mesta. Vse več ljudi živi pod pragom revščine, vse več jih odhaja iz naše domovine.
kakor da vladajoči vladni politiki to ne bi bilo dovolj, zadnje pol leta le udriha po državljanih Slovenije in se na napačen, neustrezen način in na škodo državljanov ukvarja z migranti, pravih ukrepov za izboljšanje stanja pa ni in ni. Se vam zdi pošteno, ko gledate, kako ostalka po smeteh išče košček kruha, ki bi vsaj malo oblažil njeno lakoto. Migranti pa medtem odvržajo na tone hrane, naše hrane. Se vam zdi pošteno, da delavec, ki garaži 30 let, ne bo deležen zadostne zdravstvene oskrbe, ker njegov delodajalec ni plačeval prispevkov, migranti pa dobijo zdravstveno oskrbo brez centa plačenega prispevka. Se vam zdi prav, da migrante za ston na toplem prevažamo po Sloveniji, medtem ko si veliko število mladih ne more privoščiti šolanja v oddaljenem kraju? Se vam zdi prav, da lahko prosto, brez da bi vedeli, kdo so in odkot prihajajo, stopijo na naše ozemlje, s tem prekršijo vse domače in mednarodne zakone, mladi družini pa zaradi neplačenih 100 evrov računa rubijo hišo? Ne, ni pošteno, ne, ni prav. Ne pristajamo in nikoli ne bomo pristajali na to, da smo Slovenci v lastni državi postali drugorazredni ljudje, da imamo manj pravic in manj možnosti, da dostojno življenje, za dostojno življenje kot nekdo, ki brez dokumentov stopi na našo zemljo. Po možnosti s kriminalno preteklostjo in kriminalnimi nameni tudi za v prihodnje. Tako ne deluje država prihodnosti, tako ne deluje država, v kateri bi mladi z veseljem odraščali. Tako deluje edino politika, ki nima rada svojih državljanov, ampak zgolj ščiti lastne interese in deluje po navodilih iz tujine. Taka je vlada Mira Cerarja, take vlade nočemo, ker škoduje Sloveniji, ker škoduje prihodnosti našega naroda. Rad imam mojo domovino. Če bo potrebno, sem se pripravljen za njeno svobodo boriti kot naši očetje pred 25 leti. Rad imam svojo domovino in si želim, da bi v varni, potencijala polni Sloveniji odraščali tudi moji otroci. Za varnost, za prihodnost. Bil je prvi, ki je že pred meseci na glas opozarjal na nevarnosti, ki jih prinaša brezglavo odprtje meja. Bil je prvi, ki je predlagal konkretne rešitve za zavarovanje naše domovine. Že takrat, ko je vlada Mira Cerarja zamahnila z roko, češ, da naj ne pretiravamo, ker težave niso velike in se bo uredilo vse samo od sebe. Dragi prijatelji, predsednik Slovenske ljudske stranke, magister Marko Zidanšek. Spoštovane državljanke in državljani, Ljubljančanke, Ljubljančani, vse Slovenke, Slovenci, ki ste danes prišli v prestolnico iz različnih koncev Slovenije, Štajerske, Prekmurja, Koroške, Gorenjske, Primorske, Notranjske, Osrednje Slovenije, Dolenjske, Posavja, Bele krajine. Veseli me, da vas danes tukaj vidim in da bomo skupaj mirno in spoštljivem javnem govoru na glas povedali, s čim se ne strinjamo in kaj od vlade Republike Slovenije zahtevamo. Vaša udeležba, spoštovani, pomeni, da vam ni vseeno. To pomeni, da se ne strinjate s lahkotno brezbrižnostjo vlade Republike Slovenije do lastnih državljanov, do naše varnosti in prihodnosti. Slovenska vlada svojim okornim, zakasnelim in v celoti nepremišljenim ter nestrateškim odzivanjem na migrantsko krizo postavlja nas, državljane Republike Slovenije, v nezavidljiv položaj in veliko negotovost. Povrhu vsega se nam še posmehuje obraz s stalno pripravljenostjo dveh svojih nenadomestljivih ministrov. Jasno je,
da se ta vlada bolj ukvarja sama s seboj kot z vladanjem. Zato smo se zbrali danes tukaj, da prijazno, vendar odločno opozorimo vlado, naj neha gledati zgolj nase in začne misliti na svoje državljane, na naše otroke, na naše vnuke in jih postavljati na prvo mesto. To je vlada državljank in državljanov Republike Slovenije in ne migrantov. To je naša vlada. To je naša vlada in ne zgolj služba za odnose z javnostmi botrov vladajočih političnih strank oziroma oddelek za trženje njihovih poslovnih interesov, kot v kakšni komični nanizanki. Ko katerakoli vlada tega ne razume, je čas, da se poslovi. Spoštovani, zdi se, da bo ta čas kmalo napočil. Kajti vlada je na prvem mestu dolžna poskrbeti za fizično varnost slovenskih državljanov. Če nimamo varnosti, potem nismo več prava država. In v tem trenutku je naša varnost vsak dan bolj ogrožena. Improvizira se z ukrepi, kar ni dobro. Vsak dan znova zapravljamo priložnost, da nismo več, kot se temu moderno reče, sledilci, po domače pa hlapci, s tem, ko se zgolj odzivamo na ukrepe Nemčije, Avstrije, Madžarske, Hrvaške in drugih držav. Prav je, da uveljavljamo rešitve, ki na prvo mesto postavljajo slovenske interese. Okrog nas nastaja praznina. Schengenski sporazum postaja le mrtva črka na papirju. In v teh nepredvidljivih časih capljamo za drugimi. Dejstvo, da nismo veliki kot Nemčija, je slab izgovor za to, da nimamo lastne politike. Poglejte Madžarsko. Nedolgo nazaj, ko je na Madžarskem mrgolelo migrantov, se je Evropa smejala Madžarom in obsojala njihove ukrepe za zaščito lastnih meja. Danes vsa Evropa kopira madžarske ukrepe, na Madžarskem pa ni več migrantov. Naša vlada ima lahko dobre namene, vendar ker da izkazuje vodstva, ker ne vodi, ampak sledi, nas vodijo te namere v pogubo. In tega nočemo. Hočemo varnost, prihodnost, gospodarsko rast, delovna mesta in nov pogum. Kriza še zdaleč ni presežena, kot nam vlada preko medijev vliva lažen občutek varnosti, ko govori, da je vse pod nadzorom. Svojimi izjavami nas poskuša spraviti v pasivnost, v apatičnost. Žal se je vlada v svojih odzivih in ukrepih za saniranje posledic migrantske krize izkazala za neodločno, prepočasno in predvsem neučinkovito. Slovenija je v dneh, ko svoje meje zapirata tako Avstrija kot Nemčija, še edina država v Evropi, ki ni zaostrila svoje azilne zakonodaje. Zato danes zahtevamo od vlade, da jo zaostri nemudoma. Pripadniki slovenske vojske in slovenske policije so bili v teh mesecih že mnogokrat na preizkušnji. Mirno lahko rečem, da so jo v obstoječih razmerah vsakič prestali z odliko. Naši policisti dajejo pri varovanju vseh nas vse od sebe. Kljub temu, da delajo z neustrezno opremo in so neustrezno plačani. Čeprav oni dejansko so v stalni pripravljenosti. Tudi danes so med nami, zato jim na tem mestu izrekam popolno podporo pri njihovi stavki.
Policisti so naši sinovi, hčere, bratje, sestre, žene, matere in očetje. Naša opora in zaščita, v kriznih trenutkih jim je treba dati priznanje in izkazati spoštovanje. Povsem neprimerno je, da jih pošiljamo, naj si nadanejo rokavice in dihalne maske, ter delajo dneve in noči na mejah, ob migrantskih koridorjih naše države, potem pa jim ne privoščimo osnovnega povečanja plač, jim ne privoščimo dostojnega življenja za njih in njihove družine. Vlada salonskih levov iz profesorskih vrst pade na izpitu in nima več verodostojnosti, da se s komerkoli v tej državi pogaja o javnem denarju ali o tem, kaj je pravično plačilo za pošteno upravljeno javno službo. Zato v Slovenski ljudski stranki dajemo široko pobudo, da se stvari obrnejo v pravo smer, da dobimo vlado, ki najprej poskrbi za fizično varnost in potem tudi za finančno varnost slovenskih državljanov. Da dobimo vlado, ki ne bo z velikimi očmi letala čez ocean v razstavne salone ameriških računalniških korporacij in potem presrečno kovala načrte, kako porabiti evropski in slovenski razvojni denar za ameriške izdelke. Ampak vlado, ki bo stavila v mnogo večji meri na slovensko znanje, na številna dobra slovenska podjetja, ki bodo v našem okolju odprla nova delovna mesta, naročala storitve in podpirala civilno-družbene dejavnosti. Naš nastajajoči vladni program omogoča, da usmerimo prave razvojne in gospodarske ukrepe, spodbudimo nov razvoj in pomagamo podjetjem ustvariti nova delovna mesta. Potem bomo lahko mnogo bolje poskrbeli za socialno varnost slovenskih državljanov. Namesto financiranja socialnih pravic iz dragih posojil in prepiranja o vedno manjši malhi, delajmo raje tako, da res pomagamo ljudem v stiski. V nujni humanitarni skrbi za potrebe, pravice in probleme beguncev in migrantov, ki množično prihajajo v Evropo iz Bližnjega vzhoda, severnoafriških in azijskih držav, ne smemo nikoli, res nikoli pozabiti na osnovne pravice slovenskih državljanov, ampak jih moramo vedno dati na prvo mesto in delati tako, da krepimo gospodarstvo, lokalne skupnosti in civilno družbo. Slovenija je naša država in le tako bomo preprečili, da nam jo skriti interesi ukradejo. Spoštovani, vsi državljani, od članov vlade pa do vsakega izmed nas smo zavezani k spoštovanju obstoječe zakonodaje, naše in evropske. Vstop v šengensko območje je dovoljen samo na osnovi predpisanih dokumentov in če se danes pripeljamo z osebnim avtomobilom do slovenske meje, se moramo izkazati z osebnim dokumentom. Če pa nas, recimo, gre do meje 2500 in pridemo peš, potem vidimo, da lahko hodimo, kamor hočemo in počnemo, kar hočemo. Država deluje samo zoper majhne posameznike, ki se tako ali tako držimo njenih pravil, to je posledica amaterskega pristopa k vladanju. Migrantska kriza je ujela Evropo, pa tudi Slovenijo, povsem nepripravljeni. Dejstvo je, da v Sloveniji vlada nima odgovora,
kako bo reševala problem vračanja migrantov iz Nemčije in Avstrije na naše ozemlje. Nimamo niti ustreznih integracijskih politik za tolikšno množico migrantov iz arabskega sveta, niti ne dovolj finančnih sredstev, da bi to lahko v takem obsegu plačevali. Zato danes pošiljamo signal vladi, naj se zdrami in zresni v tem kratkem času, ki ga še ima, preden se sesede sama vase, naj neha gledati zgolj na lastne interese, ampak začne spoštovati pravila šengenskega sporazuma in ga preko svojih organov ustrezno izvajati. Slovenija žal na meji z Republiko Hrvaško nikoli ni vzpostavila šengenske meje in uveljavila predpisanih postopkov. Z migrantsko krizo je nastopil skrajni čas, da bi to naredila, pa ni. Naj s tem delom začne takoj, mi ga bomo kmalo nadaljevali. Spoštovani zbrani, vem, da ste se tako vi, ki stojite danes tukaj, kot mnogi, ki danes ne morejo biti z nami, vprašali vse tisto, o čemer se ne sprašujejo množični mediji in glede česar nas vlada poskuša slepiti. Sedanji migrantski val predstavlja nezakonito in zato kriminalno izseljevanje držav članic Evropske unije. Takega izseljevanja Slovenska ljudska stranka ne sprejema. Zato pozivamo vlado dr. Mira Cerarja, daj se v svojih zadnjih izdihljajih podpore in kredibilnosti vseeno temu za vsemi sredstvi upre. To je dolžna storiti. Pričakujemo, da bo predsednik vlade, ustavni pravnik, spoštoval osnovne norme demokratične države, torej njeno, pa tudi evropsko zakonodajo. Če mu trenutna ureditev ne ustreza, ima vse možnosti, da jih poskusi preko Državnega zbora Republike Slovenije spremeniti, nikakor pa je ne bi smel kršiti. Vodenje društva, podjetja, športne ekipe in ne nazadnje vlade je preprosto, ko vse gre samo od sebe in neskončno težko, ko se stvari iztirijo in se je treba postaviti na čelo vrste ter voditi ljudi iz območja grožnje v varnost in blagostanje. V Sloveniji smo že imeli pristop vodenja vlade po načelu lepotnega tekmovanja in tudi pristop v službi samopromocije. Sedaj smo priča načelu vodenja z akademskim leporečjem. Prišel je čas, ko moramo zato v Sloveniji spostaviti novo politično platformo, ki se bo z mislijo na državljanke in državljane spopadla z izzivami in težavami, ob polnem zavedanju posledic neustreznih ukrepov. Platforma vseh političnih in civilno-družbenih sil bo povezala enako misleče v Sloveniji za korak v boljšo prihodnost Slovenije. Storila bo korake, konkretne korake, za izpolnitev tretjega, še neizpolnjenega cilja iz Majniške deklaracije, doseči blagostanje slovenskih državljanov in v razvoju Slovenije ujeti najbolj razvite evropske države. Demos nam je kot dober gospodar priboril dva cilja, tretjega pa mora nova platforma. Za razvoj najboljših idej in dosego nujnih ciljev moramo ukrepiti sodelovanje. K sodelovanju bomo v prvi vrsti povabili politične stranke, ki so se v Državnem zboru Republike Slovenije aktivno zavzele za normalizacijo stanja migrantske krize v Sloveniji in civilno-družbene skupine, ki so že izrazile željo po sodelovanju v teh prizadevanjih. Z vašo podporo bomo kmalo imeli vodenje po načelu zdrave kmečke pameti, službi gospodarske rasti, varnosti in novega upanja za vse generacije. S
Skupaj lahko Slovenijo postavimo na pravo pot. In danes na tem mestu, s tem dogodkom, smo korak bliže temu cilju. Vendar Slovenija ostaja v nevarnosti. Pohitimo ji na pomoč. Spoštovani, vsem se zahvaljujem, da ste si danes vzeli čas in se udeležili shoda, s pomočjo katerega, upam, bo Slovenija končno spregledala. S tem je naš miren protestni shod zaključen. Srečno Slovenija! Bravo.